Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Super derbi smo imeli v Litiji v zadnjem krogu. Domačini so Kozlom vrnili za visok poraz v prvem delu prvenstva in ponovno skočili na vrh razpredelnice. Končne odgovore pa smo dobili tudi na dnu in v drugi ligi, kjer bomo prvič po več kot 20 letih v naslednji sezoni imeli med elito znova gorenjski klub. Preletimo rezultate 16. kroga prve slovenske futsal lige. Benedikt Avtodelič Auš je v boju za obstanek ugnal FC Ivančno Gorico. Sevnica je v štajerskem derbiju visoko vodila, nato pa je stržila le remi. Točke so se delile tudi v Kobaridu, 2-2 je bilo, kot smo omenili. Derbi kroga in naša tekma meseca Litija proti Dobovcu pivovarni Kozel pa 4-2. Litijani so tako s tekmo manj sredi tedna igrajo na Vrhniki, prišli zopet na prvo mesto, sledi Dobovec, pivovarna Kozel, tako Oplast kot FutureNet Maribor sta dohitela Bronxe, ki so počivali. Sevnica je zasidrana na 6. mestu, Benedikt pa je preskočil Siliko Rempower ter obsodil Ivančno Gorico na zadnje mesto in kvalifikacije za obstanek. Dva kroga pred koncem je tudi v drugi ligi vse znano. Lanskoletni prvoligaš Tomaž Šicbar je doma sicer le z golom prednosti premagal Ekstrem. Velike Lašče so nasule teniških 6 golov v Dlan Logatcu. 12 zadetkov smo videli v Novi Gorici, boljši so bili Primorci. Stripi pa je 4-3 premagal Kebal in si zagotovil prvo mesto. Presenečenje kroga je uspelo Hiši Daril Ptuj, na gostovanju so padle Mlinše. 6 točk naskoka pred zadnjima dvema krogoma je dovolj, da je Stripi postal prvak druge lige. Gorica bo igrala v dodatnih kvalifikacijah. Boj za 3. mesto je še odprt. Najbolje pa kaže Velikim Laščam, ki so poleg Tomaž Šicbara in Mlinš v najboljšem izhodišču. Hiša Daril Ptuj ima 22 točk, 14 za Kebel, 13 pa ima Dlan Logatec. Ekstrem ostaja pri 11, prav tako kot Miklavž TBS Tim 24 pri 9. V drugi ligi v naslednji sezoni se je izognil Benedikt Avtodelič Auš, ki je zmago Ivančno Gorico prikoval na zadnje mesto. Gostitelji so tekmo začeli po željah. Po 6 minutah so imeli že trojno prednost. Klemenčič 2-krat in Senekovič sta tresla mrežo. Potem pa, kot da bi jim zmanjkalo goriva in koncentracije, Ivančna Gorica je prevzela pobudo in se do 11. minute vrnila v igro. Zaostajala je namreč le za zadetek, po uspešnih akcijah Glavana in Ostanka. Na odmor so vendarle šli mirneje domačini po zaslugi Senekoviča, tokrat Marka in nato še Buzetija, ki je ekipi prišel na pomoč po 4 kolih odsotnosti, je bilo 5-2. Misija zaključena, kje pa? Ivančna Gorica je znova reagirala in se 2-krat približala na gol zaostanka. Najprej ob rezultatu 5-4, nato pa še 6-5. Le zmaga bi novincem ohranila upanje v obstanek v prvi ligi brez kvalifikacij. V končnici je bilo nekaj akcij na obeh straneh, a so pretehtale izkušnje Benedikta, ki je na krilih Klemenčiča, dosegel je 4 zadetke, zmagal in se uvrstil v končnico. Nič tekmo smo šli odlično, žal. Hitro me padla potrebna koncentracija, ko ne bi se s njim zgodilo, smo se spet sebi spravili. Te smo tekmo prvi polčas pripravljali do konca, tako smo se smeli. Drugi polčas, nerazumno, če nešče podal koliko šans, pač ni šla žoga gol enostavno. Konec koncov, tak je šport, ampak nijamo kaj, ampak žal, še enkrat pravim, te šanse morajo se skoristiti. Na koncu skoraj tekmo zapravimo. Gostom smo ponovili šanso, da bi lahko celo izenačili, ali celo na koncu trpiko odnesli, ampak hvala Bogu, na koncu fantom moram čestitati na zasluženi zmagi, makar
pravim, drugi polčas ni to, kaj smo pokazali. Pa dobro, prvi polčas je bil katastrofalni. Mislim, dobili smo ene, na začetku tri gole smešne, tako da enostavno je bilo pod vsakim nivojem. V drugem polčasu je bilo pa malo drugačna slika. Zmenili smo se nekatere stvari v slašilnici. In potem smo začeli igrati našo igro, no. Kljub temu, da se je težko pobirati po prvem polcajti, ki smo zaostajali. In potem enostavno v drugem polcajti je bilo boljš in bolj učinkovito in dali smo tiste gole. Na koncu bi lahko z malo sreče tudi imeli vsaj piko. Imeli smo neki zicerjo, 100% jih nismo dali in to je to. Ivančna Gorica se bo v kvalifikacijah tako pomerila z Gorico, tudi Primorci so upali na čudež, dobiti bi morali vse tekme, ob tem pa upati na padec Stripija. Proti Miklavžu TBS timu 24 ni bilo dvomov, kdo bo zmagovalec, Vrtnice so bile bistveno boljše. Preden so gostje z vzhoda dosegli svoj prvi gol, so jih modro-beli že 6. Sukanović, Milanić, Vanceta, Sluga ter še enkrat Vanceta in Osojnik so se veselili. Za Miklavže sta znižala Lubej ter Katulič Grđan. Gorica je letos na eni tekmi dosegla največ 13 zadetkov, tokrat so prišli do druge najvišje zmage. V zadnjih 5 minutah so do devetice svojo ekipo pripeljali Žnidarčič, Goranović in Susić. Za končnih 9-3 pa gredo zasluge Bričiču. Presenečenje kroga se je odvilo v Zagorju, zasedba Zorana Teska se je uspenjala v formi in na razpredelnici. Zagorska ekipa proti Ptujčanom do te tekme še nikoli ni izgubila, a vse je enkrat prvič. Videli smo že dvojno vodstvo Kurentov, rezultat polčasa je v 15. minuti postavil Džombić. Tekma je bila živčna. Kar 9 rumenih kartonov smo videli, 10 minut do konca tekme pa je bilo 3-3. Podobno kot uvod pa so zadnje minute znova pripadle igralcem pod taktirko nekdanjega reprezentanta Dejana Krauta. Pihler in Roškar sta prinesla 7. prvenstveno zmago in 4. v gosteh za Ptujčane. Pomudimo se še nekaj trenutkov pri prvakih druge slovenske futsal lige. Pri Stripiju igrali so domačo tekmo proti Keblju. Gostitelji bi si zmago zagotovili že prvo mesto in do nje so tudi prišli. V končnici natančneje v 40. minuti sta padla namreč kar 2 zadetka. Luka Jamnik je svoje peljal do prednosti 4-2, potem pa je nekaj sekund kasneje Franc Videčnik rezultat tekme postavil na 4-3. Veselje oranžnih se je lahko začelo. Tekme, kjer bi ena ekipa zapravila 4 gole prednosti, v slovenski ligi že dolgo časa ne pomnimo. V dvorani Lukna je Sevnica v prvem polčasu povsem nadigrala neprepoznavni Future Net Maribor. Martić je prvi zadev, na to pa je povišal Račić, a se je pri strelu poškodoval, kar se je poznalo na nadaljni igri Sevnice. V
V predzadnji minuti prvega dela je Stojković premagal svojega vratarja za visokih 4-0 ob odmoru, pa bomo zasluge pripisali Krncu po lepi kombinaciji s Klincem. V drugem delu je v Raku zel šalo, Maribor je zaigral tako, kot se za državne prvake spodobi. Dva gola, Lazarević je dosegel enega, Stojković pa drugega v 24 minuti sta jih vrnila v igro. Sevničanom pa je počasi začelo zmanjkovati moči. Trije novinci v dresu Štajercev so zrežirali preobrat. Stojković je bil uspešen še v 31. minuti, le nekaj sekund pred koncem pa je točko enim in drugim prinesel Šamija. Ja, najprej bom čestitil mojim igralcem. Herojski prvi polčas, vrhunski. Lahko bi še kakšen gol več dal. Ampak nažalost se poškodba Račiča, drug polčas malo presekala, pa tudi Maribor je preslabil dve brzine više. Jaz moram reči herojski, moj fantje, mi vemo, s čem delamo, kako ekipo imamo, vrhunsko, glede na to, kar delamo. Čudeže, tako da sem ponosen na moje fante. Zmanjkali me spet, če se ne motim, 11 sekund. Ironičen, tudi prejšnji kolo smo dobili 11 sekund, do konca ne gol, tako da se je omagli zadnjih 11 sekund, malo zbranost še dvigni, ampak niso omagli, vse ste videli, umrli so na koncu. Ja, težko je, itak moramo vedeti, da ima Maribor kvalitetno ekipo, vrhunske posameznike in vse mi trenerji hočemo, da grejo gor, ampak oni so enostavno tako dobri, da so nas prisilili malo nižje. Tiste dva gola v eni minut, mogoče smo dobili malo prehite, pa nismo imeli, vse ste videli, nismo imeli pol več šans za 5-2, kakor pa ne, oni na 4, ampak nismo zabili. Ampak mislim, če pogledamo skupek, prvo polčas mi, drug polčas, onda je rezultat pravičen. Ja, se, mi težko gremo više. Ne? Mi smo nekako, kako ne rečem, jaz se hecam, mi smo zabetonirani šesti. Ne? Gor ne moramo, dol pa tudi nas težko ujamejo. Tako da čakamo, kdo bo tretji. No? Smo si pa, bom pa povedati, zato želeli danes zmagati oziroma tudi točke v redu, da ne bi bil Maribor tretji. Ne? Ker nekako bi bil favorit Maribor v tekmi v četrtfinalu, tako pa, če bomo tako igrali kot prvi polčas, pa težko verjetno, da bo kdorkoli favorit. Vedeli smo, da nas danes čaka drugačen nasprotnik kot v prejšnjem kolu. Ekipa Sevnice je vseeno stabilna ekipa prve lige. Vendar vse na vsem odigrali smo katastrofalen prvi polčas. Tu ni upravičila nobenega. Pravzaprav ekipa Sevnice je vse svoje priložnosti izkoristila in v prvem polčasu so samo oni igrali. To mislim, da bilo nekaj najslabšega, kaj smo trenutno v stanju pokazati. V letošnji sezoni še na tak način pol časa nismo odigrali, toliko katastrofalno. Očitno je bilo treba malo bolj glasno neke stvari povedati v slačilnici in ko ste videli potem na drugi pol časa na igrišče prišla druga ekipa Maribora, na koncu je treba fantom čestitati kljub vsemu, zato kaj so pokazali v drugem polčasu, hkrati pa seveda kritizirati absolutno to, kaj se je dogajalo v prvem polčasu in to, če mislimo imeti neke resne ambicije v letošnji končnici, se seveda niti približno ne sme v nadaljevanju ponoviti. Ja, res čudna tekma. Prvi polčas, ne vem, kaj se nam je zgodil. Ko da smo bili mrtvi, čist mrtvi so bili na terenu. Smo bili utrujeni ali smo bili premalo napaljeni ali kaj, ne vem, kaj se je to zgodilo. No, drugi počas smo pokazali, da smo pač le kvalitetni in smo pač obrnili rezultate. V Litijski dvorani so pred srečanjem organizatorji pripravili slavnostno podelitev nagrad vsem reprezentantom, ki so nastopili na evropskem prvenstvu in igrajo pri enih in drugih. Na to pa se je začelo. Sredine igrišča pa bodo krenili gostujoči nogometaši, torej ekipa Dobovca,
ki je torej izzivalec Litijanov tudi na tokratnem obračunu. Rok Mordej bo imel pomembno vlogo seveda v svoji ekipi, danes ko ni Kristjana Čujca, to da na klopi so še nekateri nogometaši, ki so v moštu Dobovca seveda tako ali drugače pomembni členi zasedbe. Mordej preigravanje in nasprožil je preko gola, to da priboril je udarec iz kota. Mordej je izgubil dvoboj, takole pa zunani del mreže je zadela žoga. Fetiš na drugo stran, strelim gol! Ročna je našel dovolj prostora, očitno je bila obramba Dobovca izigrana, slaba postavitev in Borut Ročna jo je izkoristil v svojo prid. Torej, dolgo časa je Fetiš čakal s podajo, potem pa našel Boruta Ročno, ki je zadel v polno. Gole sedaj Dobovec, udarec je odlično, sever v obrambi, na pravem mestu Matjaž Vojs, ki je močno sprožil. In na zadnje to Toskoč, ki je izgubil dvoboj, sedaj pa hiter proti napad. In tule je priložen za ekipo Dobovca obramba Severja. Odlično, še enkrat vid sever med vratnicami, preprečil je izenačenje, ko je bil Robert Grbič v proti napadu ponovno prekinitev. En udarac, obramba Puškarja. Tudi Anže Širok, kar precej pogovorov. Ja, Damir Puškar bo seveda namestil, živi zid pokril, seveda kot in tule poglejmo, kaj lahko storijo. Strelin odlično! Puškar se je izkazil z obrambo, z ramenom je odbil žogo. Mislim, da je Borut Ročna dobro meril. Malce bolj visoka žoga bi verjetno letela. Ja, tudi tistih pik, kot so bile na evropskem prvenstvu, kjer se morajo umakniti igralci. Takole Fetiš in gol! Alen Fetiš, izjemen udarec in vodstvo Litije z 2:0. Torej v 12. minuti sedaj 2:0, hkrati tudi timeout, ki so ga zahtevali v taboru Dobovca. V tem trenutku so to Litijani. Ja, tule je poskusil Jurič najti prosto pot ob bližnji vratnici brez uspeha in na potezi je ponovno Vid Sever. Brez prekrška. Severja, ki je seveda odličen vratar, ali bo uspešen, eden ali drugi. 15. minuta, Čeh je vzel za led, Čeh je sprožil preko gola. Visoko preko gola in to bo sedaj še rumeni karton za Čeha. To bo še rumeni karton za Čeha, očitno, ker je žogo brcnil, potem ko je že bila izven igre in še tretja kazen za gostujoče nogometaše. Marot je vzel za led. Marot je sprožil gol. Marot je znižal zaostanek na 2:1. Torej tudi gostje so izkoristili bonus oziroma udarec z 10 metrov in poskrbeli za znižanje zaostanka. Ja, napeto pričakovanje v litijski športni dvorani. Dobovec lahko rezultat poravna. Marot in obramba. Obramba Severja. Marot ni uspel izkoristiti 10 metrovke. Toda Dobovec ima sedaj znova podajo iz... Ali bo uspel še en napad? Dobovec še 20 sekund je do konca. Marot se bori. Marot je sprožil mimo gola. Totoškovič si bori prostor in gol! Izjemen zadetek Totoškoviča! Mimo roka Mordeja in potem izjemna levica našega reprezentanta. Denis Totoškovič je torej poskrbel za 3:1. Malo prostora je potreboval. Pretental je Mordeja in potem tudi Puškarja, ki je bil tako rekoč nemočen v 23. minuti. Torej Litijani torej z igralcem več sedaj, sekunde teče. Ali bodo izkoristili powerplay, odlična obramba in potem še enkrat več.
Je Litijska četvorka sedaj proti trojki, gostujočih rokometašev, odlično preigravanje in gol! Teo Turk v kombinaciji, široko mu polno in 4-1 je rezultat, Litijani so izkoristili power play in prišli do prednosti 4-1 v 24 minuti. Puškar, ja, ne, Puškar se je izkazal z obrambo, po sredini vrat Puškar na pravem mestu, odlična obramba v reprezentančnem slogu, Damir Puškar, ki je pri Benediktu znižala zaostanek na 5-6. Tule pa Jurič, ki bo poskusil zadeti. Jurič, gol! Jurič je znižal zaostanek. 4-2, ali tekma morda sedaj dobiva dodatnega zagona v 29 minuti z igralcem. Manj so nogometaši Dobovca zadeli v polno. Toda še nekaj sekund bodo igrali brez ručna. Fetič, pozicija za udarec in pred vrati ni uspel Duščak. 2-2, pravzaprav še en udarec, ubranil je Sever. Medtem pa protesti Litijanov, da je eden igralcev Dobovca igral z roko. Kar bi seveda pomenilo izpolnitev bonusa, ampak ostajamo pri 5 prekrških Dobovca. Potem pa še Duščak, Baturk, mirno lahko sedaj tudi Fetič in soigralci zadržijo žogo v svoji posesti in počakajo na konec obračuna. Tekme je torej konec, derbi 16. kroga so dobili Litijani, zasluženo 4-2. Da kobariška dvorana za Filiko ni bav-bav, so pokazali že v lanski sezoni, ko so po prvem polčasu vodili, nato pa varovanci Miljata Simeunoviča izgubili 5-3. Brez prvega strelca Široka je Oplast imel več preglavic v napadu, vrnil pa se je Melink. V prvem polčasu je padel le en gol, v drugem je Oplast izenačil z avtogolom Behriča. 3 minute kasneje je Marinč še drugič svoje popeljal v vodstvo, Krvanja pa je v 28. minuti zapečatil končnih 2-2. Prva tekma po dolgem času, mi smo v bistvu komi čakali. Nasprotnik mislim, da je bil primeren, pa ne da bi kogarkoli podceneval. Sigurno bi bilo drugače za nas, če bi takoj prišel Litija ali pa Dobovec ali pa bilo kjer iz vrha. Tako da, ne vem, dobra tekma, polna tempa, priložnosti, bom rekel, na obeh straneh, čeprav mislim, da smo imeli mi, da smo si ustvarili več. Tako res, za vas, ko je bil v prednosti oziroma ko so začutili, da mi pritiskamo, so povlekli vratarja, igrali z vratarjem, probali, bom rekel, nekako naš pritisk izničiti, kar jim je do ene mere tudi uspelo. Ampak vseeno mislim, da smo odigrali solidno tekmo. Sigurno je pa realizacija pešala. Prej smo imeli težave z njo, zdaj imamo mogoče še večje, ker ni Široka več med nami. Ampak vseeno, po svoje, zaslužen remi, je pa bilo v igri veliko več, vendar mislim, da zdaj točke niso tako v prvem planu. Mi delamo, v bistvu vse pripravljamo za play-off, imamo zelo težke naslednje 2 tekme, kar bo treba res odigrati pametno. Malo tudi pogledati, kako smo s kartoni in da pridemo v play-off maksimalno pripravljeni. Mislim, da je bila ena lepa prvenstvena tekma. Gledalci so sigurno prišli na svoj račun, škoda ni bilo veliko golov, je niti bilo, škoda, da jih ni bilo še več zaradi gledalcev. Drugače pa mislim, da je zaslužen, pravičen, da mi s oboj ekipi smo imeli veliko šans, izkazali so se vratarji, mislim, da je še enkrat pravi zaslužen remi. Mi ta pika niti konc koncev nam ne pomeni niti na lestvici, nič ne spremeni. V bistvu nam je samo dobra za samozavest, tako da mi se pripravljamo na pokal, potem play-off, tako da fantje so se res srčno borili in mislim, da še enkrat nas zasluženo, pa mislim, da moram čestiti fantom, ki so pustili srce na igrišču in hvala Oplastu za fer in pošteno igro. Ker naš čas že nekoliko preganja, poglejmo si hitro lestvico vratarjev. Po 4 prejetih golih je Puškar padel na 3. mesto naše lestvice čuvajev mreže. Prehitela sta ga tako Vid Sever kot Igor Bratič.
Razlika na vrhu pa je resnično minimalna. Med najboljših 9 je prišel Malogorski, ki je na 9. mestu izpodrinil čuvaja mreže Sevnice Govekarja. Naslednji teden je še zadnji krog pred zaključnim turnirjem pokala Terme Olimia. Litija doma sprejema Benedikt Avtodilet Žavš, Oplast gre v Rogaško Slatino. Primorsko-notranjski spopad bo na Vrhniki, Sevnica pa pričakuje zmago proti Ivančni Gorici. Počiva Future Net Maribor. Skok v drugo ligo, dvorana Milini pričakuje Hišo Daril Ptuj, Gorica igra z Mlinšami, Velike Lašče pa proti Miklavž TBS Timu 24. Stripi bo doma sproščeno nastopil proti Ekstremu, Zlan Logatec pa igra s Tomaš Šisparom. Tako je 19. oddaja za nami. V vaši družbi sem bil Marko Premrl. Do naslednjega tedna lepo pozdravljeni.